danes smo imeli sistematski pregled, smo se tudi cepili proti bolezni, ki jo prenašamo fantje. Jaz sem se odločila, da se bom cepila, v bistvu mi je mami rekla, pa sem se pa še jaz, ker da ne bom kaj zbolela. Da ne bom pol drugih kaj okužil s to boleznjo. Humani papiloma virus ali HPV se prenaša s spolnimi odnosi in okužba z njim poteka brez znakov, lahko pa vodi v hude zdravstvene težave. Nekateri mladi so se zato odločili, da se s cepljenjem zaščitijo pred njimi. Po sistematskem pregledu pa so imeli delavnico. Na začetku nas je bilo malo sram, pa malo smo se smejali, drugače je bilo pa vse v redu. Smo se pogovarjali v spolnih odnosih. V pripomočkih za uporabo higienski. Prvič sem slišala za skodelico. Meni je bilo najbolj zanimivo na delavnici, ki smo delali te plakete, ki smo risali najstnico pa najstnike. Pozabili nismo narisati ničesar, samo dlake, ker se jih ponavadi ženske obrijejo. Je čist prav, da smo to zvedeli še smo, da pač vemo, kako se bo tudi nam zgodilo. Pri tej puberteti me je kar malo strah preidati vanjo, zaradi tega, ker moj brat ima kar veliko mozoljev. Spremeni se tvoje vedenje, pa spremeniš se v bistvu ti sam. Pomembno je, da vsi vejo vse, zaradi tega tudi ne glede na to, kakšne so skupine, kako so oblikovane, me vedno z vsemi spregovorimo o vseh stvarih. Je pa res, da je pač bolj smiselno recimo nekomu, ki ima pač nožnico, povedati malo več podrobnosti o menstruaciji. Nekomu s penisom je pa pač logično več podrobnosti pametno povedati recimo o erekciji. Jaz sem se kar dosti nasmejal, ker so kake stvari tudi take smešne. Drugač mi je bilo pa všeč, da smo se o tem pogovarjali. Recimo v 9. razredu, da bi še tako kakšno stvar bolj podrobno izvedeli. Je bilo pa fajno, ampak smo se tudi pri kakšnih stvarih tako nismo jih hoteli povedati. Imamo pa še delavnice, ki so namenjene starejšim, se pravi tudi recimo 9. razredu. Takrat je primerno govoriti tudi o obisku ginekologa, pornografiji, samozadovoljevanju in teh temah, ki so primernejše seveda za starejše.